Pozdravljeni v oddaji Pogled. Z našim nocojšnjim gostom, Goranom Ajtičem, bova govorila o zgodovini Italije. To je naša sosedna država na Peninskem polotoku. Koliko dejansko vemo o njej, bomo izvedeli danes. Kaj ne, Goran, pozdravljen. Res je lep pozdrav tebi in vsem, ki spremljajo oddajo. No, za dopust Italija ni tako aktualna za Slovence, kot je Hrvaška, pa vendarle nekaj se jih vseeno odloči, da gre tudi tja na dopust. Res. Morja imajo veliko, obdani so okrog in okrog z morjem, tako da v bistvu imajo kar nekaj tudi takšnih turističnih destinacij, kaj ne? Tudi to, vsekakor. No, pa začniva kar samo antiko, se pravi zgodovino Italijo pred nastankom Rimskega imperija. Ja, kot vedno gre tudi sedaj na sam začetek, kar se seveda spodobi pri vsaki kulturi oziroma civilizaciji, pa najprej naj omenim že na začetku. Podobno kot je bila oddaja v Irski, ki ima zelo veliko zgodovine v Evropi, je tudi dan danes z Italijo, ker je seveda zelo razgibano območje, bo si ogledala samo tista najbolj pomembna pač žarišča in točke v zgodovini. Sicer bi bila oddaja lahko dolga 5 ur, ker je tam res zelo bogata zgodovina. No, ampak tako kot si omenila, če gre pogledati na sam začetek, še pred Rimom, vemo, da Rim se pojavi praktično relativno pozno na območju današnje Italije, sicer šele v 8. stoletju pred Kristusom, ampak dogajalo se je pa že mnogo prej na samem Apeninskem polotoku. In sicer, ker je tam pač živelo od nekdaj že zelo veliko narodov, to je zanimivo, ne gre samo za en sam narod, tako kot so bili recimo Germani na severu ali Kelti širom zahodne Evrope, v Italiji oziroma na Apeninskem polotoku, pa že od začetka in še do dan danes znotraj tega škornja, če lahko tako rečemo, živi na desetine narodov. No, v antiki recimo na severu so bili zelo močni Galci oziroma Kelti, takrat še pred Rimom. Tudi recimo Etruščani in naši predniki Veneti naj bi bili zelo zastopani v severni Italiji, še pred vzponom Rima. Če gremo potem malce južneje, Etruščane na območju Toskane sva že omenila, pač kultura, ki je navdahnila tudi Rim kasneje. Še južneje so bili seveda znameniti Latini, kjer je seveda nastal sam Rim. Govorili so jezik imenovan latinščino. Pokrajina oziroma država je bila Lacija. Dan današnja pokrajina v Italiji, takrat pa država pred nastankom Rima. In potem seveda še južneje na samem škornju Italije, tudi Italci oziroma Italiki, kakorkoli, to pleme, ki je dalo pa celemu škornju nekako ime, Italiki ali Italijani, kasneje seveda po padcu Rima. Bili so seveda še otoki, tukaj so bili še stari Sicilijanci, tudi čisto svoj narod, svoj čas. Na Korziki in Sardini, recimo, tam so bili Sardinci že pred Rimom. Čisto na jugu škornja Italije, še na celini, recimo Pulici in tako dalje. Tako da je bilo zelo razgibano že pred samim Rimom. Res kar veliko narodov je obstajalo tam. Res je, res je. Preveč. Ja, težko je potem to združiti včasih, ne? Kako pa je bilo potem z nastankom Rimskega imperija? Ja, vemo, da leta 753, se pravi v 8. stoletju pred našim štetjem, se pojavi pač prva kraljevina Rim. V to smo si seveda ogledali že v oddaji pač o Rimu, zato danes podrobno se ne bova dotaknila. Vemo, da pač je bila pač država postala svetovni oziroma evropski imperij. Najprej je bilo potrebnih nekaj stoletij, da je mali Rim pač zasedel celo Italijo, kos za kosom, na to pa kar v nekaj kratkih letih oziroma stoletjih pa praktično celotno mediteransko in srednjo Evropo. Uh-huh. Vemo, da Rim je trajal potem do 5. stoletja našega štetja, ko je pač ta padec leta 476 uh-huh. našega štetja. Uh-huh. No, takrat pa nastopi nekakšna kriza. Kaj se potem dogaja po propadu Rimskega imperija? No, to je zdaj zanimivo, ker sva se pa že približala, lahko rečeva, tako imenovani tudi uradni prvi italijanski državi v zgodnjem srednjem veku.
Torej, peto stoletje, zakaj je Rim sploh padel? Vemo, da sama civilizacija rimska v zadnjih stoletjih se je kar malce, da ne rečem, izpridila oziroma izrodila. Poleg tega so iz severa nenehno odirala germanska plemena. Nekateri od njih so služili tudi že v rimski vojski, germanski poveljniki. In leta 476, ko je eden od teh vojskovodi, in sicer Odoaker, odstavi zadnjega rimskega cesarja, nekako zgodovinari datirajo uradno, da je to začetek tudi prve italijanske kraljevine, ker sam Odoaker se okliče za prvega kralja celotne Italije. Seveda takrat samo na papirju, ampak kljub temu. Ampak s tem vstopimo v zelo hudo krizo, padec Rima in začetek srednjega veka. Tudi v Italiji je takrat zelo hud kaos oziroma kriza. Ker se nekako potem od 5. pa do 8. stoletja zamenjajo kar tri zgodne tako imenovane italijanske države. Zakaj tako? Ker različni narodi udirajo v Italijo in zanimivo, sam narod kot Italijani in jezik takrat to še ne obstaja. Obstaja pa pač ime Italija in titula kralj Italije, čeprav so to seveda še Germani. Kmalu prva italijanska država je seveda Ostrogotska. Ostrogoti, znameniti kralj je Teodorik Veliki, recimo, kmalo po padcu Rima. Potem, ko recimo Bizantinski imperij na vzhodu za nekaj časa Ostrogote prežene, se bizantinski cesar Justinjan tudi ravno tako vkliče za kralja celotne Italije. To ne traja dolgo, pride tukaj potem kmalo že tretji okupator, ponovno iz severa, in sicer so to Langobardi. To je pa leta 568. To je 6. stoletje našega štetja. Langobardi so pa tisti, ki trajno prikujejo Italijo nase in na svojo kulturo. In tudi to Langobardsko kraljestvo traja v Italiji do 8. stoletja. Takrat se uporablja ali izraz kraljevina Lombardija, pač po Langobardih se imenuje, ali seveda še vedno kraljevina Italija. Ampak Langobardi so zadnji tisti prišleki nekako na italijanskem škornju. Vsak od njih pa je verjetno opustil svoj vpliv. Seveda. No, potem po letu 800, ja, šele takrat nekako se pojavi tako, skupni jezik tako, in narod. Tako, zdaj sva prišla do tega. No, vsekakor lahko govorimo o skupnem jeziku, narodov je pa več, kot sva že ugotovila. Ampak seveda, približek sodobni Italiji. Potem, ko Karel Veliki v 8. stoletju dokončno porazi tudi to Lombardsko kraljevino in se tudi sam, zanimivo, krona za kralja Italije, takrat nekako se že pojavi vplivi stare latinščine, to, kar je bilo seveda govorjeno o starem Rimu, nekako latinščina je tu seveda ves čas, da se razumemo. Vendar pa se sedaj nekako izoblikuje nov jezik, ki se nekako izoblikuje v tisto, kar je dan danes italijanščina. Ta germanska plemena, ki so Italijo zasedla, s časoma latinščino preoblikujejo v italijanščino. Tudi Langobardi so že nekaj oblikovali ta jezik, čeprav so sami iz severa Germani. Ampak takrat v 9. oziroma že 8. in 9. stoletju lahko že govorimo nekako o italijanskemu jeziku in nekako kulturi. Takrat dalje se to pojavi. Se pravi, ima pa svojo osnovo v latinščini. Seveda, ne v germanskem jeziku. Kaj pa potem, zakaj je bila potem Italija razbita na več držav? Ja, je ravno, če pogledamo celotni srednji vek pri njih in še dlje, kot bomo videli vse do sredine 19. stoletja, ima Italija zelo podobno schemo znotraj Evrope kot na severu Nemško cesarstvo, ko ne gre za eno državo, ampak na desetine, da rečemo skoraj da na stotine malih držav. Tukaj pridemo zdaj v to italijansko obdobje, če pogledamo od 8. pa vse do 14. stoletja, kako je s temi državami in kdo ima resnično oblast. Tukaj je seveda temni srednji vek in popolna anarhija. V Italiji na severu se pojavijo zelo majhne, razbite države, vendar so zelo močne in tudi tam je nekako doma denar, bogastvo, zanimivo, že v samem srednjem veku. Nekaj jih bo imenovala. Najmočnejša na severu je vsekakor Serenissima ali Beneška republika. Benetke so eno tistih središč in tudi mest, ki v Italiji in tudi srednjeveški Evropi močno izstopajo, ker gre seveda za republiko, voditelja pa doš, ki ga tam izvolijo. Ne gre za kralja, ampak izvoljenega doža.
Potem je na severu zelo močna Milanska vojvodina, seveda s prestolnico v Milanu, kjer je bil tudi nekdaj je bila tam Lombardska kraljevina, Langobarde sva že omenila. Na severu imamo še Savojsko vojvodino recimo. Če se spustimo malce južne, pridemo do republike, še ene republike in sicer Firence, ki ležijo v Toskani. Še južneje je seveda papeška država s prestolnico v mestu Rim, kjer je bil svoj čas prestolnica tudi rimskega imperija. Tukaj ima pač seveda oblast papež, to je verski in seveda tudi politični glavar te države. Še južneje v Italiji imajo pa oblast v zgodnem srednjem veku zopet pleme oziroma narod severa, tam so pa to Normani. Večino južne Italije osvojijo vikinški Normani in se s časoma zmešajo z lokalnim prebivalstvom. Tam so velike države, vojvodina Benevento, kraljevina Neapelj in še najstarejša je pa kraljevina Sicilija, ki pa je otok in svet zase. Praktično nima nobene veze niti z južno, niti z severno Italijo, to je zanimivo. Tako zgleda malce ta schema Italije, ki se ohrani skoraj do 19. stoletja, razbita na deseterico držav. So bile pa tako kot danes tudi med severom in jugom velike razlike? Seveda, kot sva že prej omenila že v antičnih časih in zgodni srednji veke, tukaj je več narodov, ne gre za en sam narod, čeprav po 9. stoletju že prevlada povsod isti jezik, italijanščina. Seveda so, kako se pa sever in jug ločita v Italiji? Seveda glede na dialekt v jeziku, tudi na miselnost. Na severu so močne bodi si vojvodine, bodi si republike. Tam je doma denar in tudi narod razmišlja malce bolj svetovljansko, usmerjen ne samo vase, temveč v Evropo. Na jugu, predvsem okolice Neaplja recimo, je pa malce bolj nazadnjaško. Tam je en sam kralj, je strnjena oblast, sicer ni več držav, to je res. Vendar pa so tukaj tudi drugi vplivi, niso samo italijanski. Na začetku, ko so še celo arabskega vpliva, se ne moreva ogniti na jugu. Do 12. stoletja, sploh na Siciliji, omeniva veliko sicilsko kraljevino, Sicilija zopet izstopa tako od italijanskega juga, ki je malce nazadnjaški, je morda takrat bolj podobna celo italijanskemu severu, ker gre za napredno kulturo. Sicilijo, kot smo omenili, so osvojili Normani in v 12. stoletju tam vlada veliki sicilski kralj Roger II. Normanskega izvora, ki pa Sicilijo spremenil močno kraljevino. Pred svojo smrtjo leta 1154 je Sicilija ena najbolj uglednih, seveda, normanskih kraljevin v Evropi, vendar Roger skrbi za to, da vsi narodi in sicilijanski staroselci in judovska skupnost in grški pravoslavci in islamski arabci živijo v slogi, v mirni skupnosti. To je edinstven in eden zelo resnično redkih primerov v srednjem veku, da ni rasne in verske nestrpnosti. To spe Sicilij takrat, kar je zelo, bomo rekli, velik napredek. In tudi sam sicilski dvor, tudi Rogerjevi nasledniki, recimo, pač ohranjajo znanost, umetnost in ta dvor je zelo pomemben nekako do konca 13. stoletja. Potem se Sicilija potopi malce v mrak, ki je konec teh vladarjev. No, pri koncu 13. stoletja sva nekako, tu je sledilo Beneško obdobje. Ja. In znano ime iz zgodovine Italije Marco Polo. Tako, če pogledava zopet malce bolj na sever, ki je zelo svetovljansko takrat usmerjen, predvsem Benetke ali staro ime Serenissima, kar pomeni Beneško republiko. Benetke nasploh pač gospodarijo nad celotnim Jadranskim morjem in potem gredo še globlje, vse do Črnega morja in do južnih obal današnje Ukrajine, to je zanimivo. Večina Istre, tudi Dalmacije, današnje Hrvaške, tukaj je seveda Beneška oblast, vse to gre pod Benetke. Vendar pa Benečanom to ni dovolj. Oni si želijo spoznavati svet že takrat, 12. in 13. stoletje, in slučajno se takrat rodi eden zelo velikih, bomo rekli, popotnikov vseh časov, sicer rojen v Dalmaciji, ne v samih Benetkah. To je znameniti Marco Polo, ki takrat odpotuje daleč na vzhod,
sicer ne tako po naročilu Doža, kot bolj na zaradi lastne volje in zaradi svojega strica, ki je ravno tako velik popotnik. In on doseže to, bomo rekli, obljubljeno mitološko deželo Kataj. Takratne ime srednjeveške Evrope za Kitajsko. Kataj. In iz tam pač prinese nekaj teh dragocenosti v Benetke, torej v Evropo. Svilo, recimo. Bolj zanimivo je pa tukaj, če gledamo celo iz kulinaričnega vidika. Marco Polo naj bi že prinesel recepte za sladoled in za testenine, ker Kitajci to takrat že poznajo. V 13. stoletju Italija pa še ne, vse do Marca Pola. To je kot ena velika zanimivost, da omenjava. Zlično, da je Marco Polo obstajal, moram reči. Tako, tako, ker del italijanske kulture in kulinarike, zahvaljujoč njemu, po čem je Italija najbolj znana, morda ravno po testeninah in po sladoledu. In imajo tudi odličen sladoled, kar se mene tiče. Tako, to se strinjam. Dobro, potem je sledila velika sicilska država pod Rogerjem drugim in nemškimi kralji. Ja, Rogerja drugega sva sicer že malce omenjala, kako je bila ta država razvita. Njegova, ampak ko je ta normanska dinastija izumrla v 13. stoletju, pride pa na oblast nemška cesarska hiša na Siciliji. Nemški cesari, in sicer je to hiša Hohenstaufen, ki smo si ogledali v oddaji v Nemčiji, Hohenstaufni, originalno so vojvodi švabski, iz švabske vojvodine izvirajo, postanejo pa s časom kralji celotne Nemčije, Italije in Sicilije, to je zanimivo. Kot nasledniki normanske oblasti tudi Sicilijo dedujejo po ženski liniji. Zanimivo je to, da takratna oblast Italija še vedno ni združena, 13. 14. stoletje, to moramo vedeti. Resnična oblast, za resnično oblast nad celotnim polotokom se pač spopadata tukaj dve sferi. Nemški cesari, ki si lastijo pač titulo italijanskega kralja, na drugi strani je pa to domača oblast, je pa rimski papež. On pa kontrira voli nemškega cesarja in vidi sebe kot vrhovnega voditelja Italije. To je zanimivo. In da nemški cesarji lažje kontrirajo o sovraženem Rimu, prestavijo iz Nemčije dvor na Sicilijo, kjer je še vedno bližje Rimu. Zakaj Sicilija? Ker je pa pač družinska posest. To je zanimiva povezava takrat. In ko so Normani in kasneje nemški cesari bivali na Siciliji, takrat sicilska krona blesti, da se je v Evropi zelo težko opirati. Tudi papeži trepetajo takrat pred sicilsko krono. To je zanimivo. Papež je, za papeža je sicilski kralj še toliko bolj osoražena figura, ker, kot smo rekli, tolerira tudi Arabce in Jude. Papež je seveda zgolj za krščanstvo in to je to. Zato ta spor še globlji tukaj. To je zanimivo. Dobro, pri zgodovini Italije ne moreva mimo renesanse, preporod z drugo besedo. Ja. O tej temi bi se dalo res veliko povedati, vendar le malo strnjeno, bova danes tudi tukaj nekaj povedala. Res je, res je. Sedaj smo se ogledali, kako je bil ta srednjeveški kaos oziroma kriza, ko je toliko držav na območju današnje Italije. Renesansa je tista, ki morda politične razlike še potencira, držav je še vedno veliko, morda jih nastane še malce več. Prinese pa to nov duh časa in pogled, nasploh na ureditev, na človeštvo. Renesansa ali humanizem, kot rečemo tudi, se pravi ljubezen do človeka, novo pojmovanje, odnosi med ljudmi. V Evropi renesanso poznamo predvsem v 15. in 16. stoletju. V Italiji prav tako, vendar se tam seveda prične že malce prej. V Italiji duh časa renesanse pride tja že v 14. stoletju, če smo odkriti. In sicer renesansa, kar pomeni preporod, nov način razmišljanja, nov način gradnja v arhitekturi, slikarstvo, predvsem za umetnost je ta pojem pomemben. Začne se to v Firencah, prestolnici Toskanske pokrajine, kjer vlada velika hiša Medičejcev in seveda tukaj se tudi pojavi eden prvih renesančnih umetnikov, Filippo Brunelleschi, kot eden prvih, bomo rekli, nasploh novodobnih nesrednjeveških arhitektov, ki zgradi veliko kupolo pač v Firencah,
za stolnico. Živi z 14. v 15. stoletje, Brunelleschi. Kasneje, glavnina renesanse 15. 16. stoletje, pa tudi cela paleta velikih znanstvenikov ali umetnikov. Pojavijo, ni nujno, da izvirajo vsi iz Toskane, seveda, to so umetniki iz celotne Italije, ki služijo na dvoru ali v Firencah ali v Milanu, nekateri tudi v Franciji ali Španiji, to je zanimivo. Tukaj imamo seveda še znamenitega Michelangelo Buonarrotija, veliki slikar, ki je poslikal Sikstinsko kapelo v Rimu, služil papežu Juliju II. Potem seveda imamo tukaj še nekaj velikega misleca, recimo in pisca, ki se imenuje Machiavelli, Niccolo Machiavelli, ki pa je eden tistih, ki napiše knjigo z naslovom Vladar il Principe, kakšen naj bi bil tipičen pravi vladar države, kako je treba državo voditi. Cilj opravičuje pač sredstva, ki jih vladar uporabi, tudi nasilje omeni Machiavelli, da je dovoljeno, to je zanimivo. Vse za državo in za narod. Potem recimo tukaj je veliki Leonardo da Vinci, v katerem bi lahko imela posebno oddajo, seveda. Bil je vse stranski umetnik, genij, znanstvenik in umetnik, ker je pač risal že nekako skice za podmornice in helikoptere, kar so pač iznašli šele v 19. in 20. stoletju. Bil je tudi kipar, slikar, znamenita slika na smeh Mone Lise poznamo, delo da Vincija. Nobenega projekta pa nekako ni znal izpeljati v celoti do konca da Vinci, ker je imel toliko odprtih zamisli in idej. To mu je očital njegov sodobnik Michelangelo Buonarroti, ki pa je vsak projekt izpeljal do konca in je imel z da Vincijem zato zanimiv odnos. Malce tekmovalen, malce posmehljiv. No, mogoče bi morala sodelovati, pa bi bilo bolje. No, žal do tega ni prišlo, ali k sreči pač. To je pač duh časa renesanse, ki domeniva še to, kako renesansa vpliva na celo Evropo s časoma. V Italiji vemo, da je to zelo zgodaj, že od 14. do 16. stoletja. Potem v Evropi se to širi kasneje, od 15. stoletja dalje. Zelo znamenita je tudi severna renesansa, ki zadeva Nizozemsko in Flandrijo. Nemška renesansa, ravno tako zanimiva. Potem je tukaj španska renesansa na dvoru Habsburških kraljev, kjer je malce temačnejša obarvana kot opisani Italiji. Znana sta tudi francoska, angleška renesansa. Kam dlje, do Škotske ali do Skandinavije, to prodira bolj počasi, Rusija se pa popolnoma ogne, ostane še vedno izolirana, daleč na vzhodu. V Italiji pa seveda veselo takrat. No, v renesansi so se pojavili tudi renesančni papeži. Tako, veliko italijanskih dinastij takrat se ukvarja z umetnostjo in tudi vse bolj pa podpihuje tudi vojne, ker v renesansi se že znotraj Italije pojavlja ideja, da bi združili cel polotok pod skupno oblast, pod enega vladarja. Predvsem papeži, recimo iz katalonske hiše, pride katalonska dinastija imenovana Borgici. Borja, kot reče v Španiji, ali Borgia v Italiji. Aleksander VI. Je eden tistih znamenitih renesančnih papežev, ki ni preveč veren oziroma pobožen. Kaj je značilno za renesančne papeže? Mnogi med njimi so odprti ateisti, kar pokažejo šele za časa izvolitve. Ukvarjajo se tudi z vojno. No, recimo primer, Aleksander VI. Je odkrit ljubimec, ima več ljubic. Obseden je tudi s psmi, več pasem je pač na vatikanskem dvoru. Ima tudi hči znamenita Lukreča Borgia, njegov sin Cesare Borgia. V njiju polaga v svoje otroke papež, polaga veliko upanja, da bi združila Italijo. Hči bodi si s porokami, Cesare pa kot vojskovodja, vendar se to izjalovi. Borgici ne zavladajo celotni Italiji. Eden njegovih naslednikov, sicer domači italijanski papež, Julij II., je pa tisti, ki je predvsem osebno obremenjen z vojnami znotraj Italije. Nenehno je v vojni z Beneško republiko, Serenissimo, Julij II. In nič se ne pomišlja stari mož, da bi namesto molitve se raje posveča pač pregledovanju in vodenju svojih čet. Julij II. Je znan kot papež vojak. Obleče oklep, zajaše konja in se pridruži svojim četam, ko se spopada z Benetkami. To je zanimivo, kar se tudi dan današnji ljudje in mar se kakšen vernik ne predstavljajo.
kako so bili tile, bomo rekli, ateistični oziroma renesančni papeži bojeviti. In to je zelo zanimiv nič del. Nič kaj papeško niso delovali. Nič kaj papeško, to je zanimivo. Recimo v tistem obdobju je nemški cesar, primer Karel V., dosti bolj papeški in veden mož od samih papežov znotraj renesančnega Rima, to je zanimivo. In papežem žuga, češ iz Nemčije, ker jim manjka pač verske gorečnosti, to je zanimivo. Tak paradoks. Se pravi, niso ravno upravljali tistega svojega pravega poslanstva. Ne, zanimali so se bodi si za umetnost, bodi si za vojno, bodi si za svoje ljubice, to je zanimivo. No, zanimivo, ja. Kdo pa so bili Medičejci? Ja, to je še ena zelo znamenita, najbolj znana pač dinastija renesanse, ki se pa pojavi v Firencah, v sami Toskani, odkoder pa renesansa izvira. To je zelo zanimivo in pomembno. Najbolj znameniti mož in vladar, oziroma, ker so Firence republika, takrat vlada kapetan države kot načelo republike. Najbolj znameniti kapetan je Lorenzo de Medici, kot mu rečejo takrat oče ali veliki zaščitnik umetnosti v Italiji in v vsej Evropi. Tako znamenit je. Na njegovem dvoru ustvarjajo vrhunski glasbeniki in seveda slikari tistega časa. Recimo Botticelli je zelo znameniti humanistični slikar, ki ga ta Medičejec pač pritegne v svoje mesto, ki je naslikal tudi rojstvo Venere med drugim. To je zanimivo. In nasploh Medičejci skrbijo za to, da so tudi umetniki primerno siti, primerno nahranjeni in primerno nastanjeni. Medičejcem so na prvem mestu so za njih seveda umetniki in šele na to državniške stvari. To je zanimivo. Seveda to varira med nasledniki Lorenca Veličastnega. Nekateri Medičejci so veliki vojskovodi, nekateri so bolj religiozni možje, večinoma se pa razdajajo za umetnost. To je res. Se pravi, Italija se je veliko posvečala umetnosti. Vsekakor. Tudi glasba ni izostala iz tega spiska, nje pa se tako. Je posvečala predvsem v 17. in 18. Tako. stoletju. Sedaj pridemo malce naprej v naslednjo stoletje, ko je renesansa že mimo in je malce izvenela. Italija politično še vedno ne pomeni nič in praktično ravno v 17. in 18. stoletju je politična slika najhujša in najbolj ranljiva. Vojne so že od nekdaj, od srednjega veka do renesanse, to moramo vedeti. Zakaj pa sta 17. in 18. stoletje najbolj žalostni obdobji? Ker postane Italija igrača tujih evropskih velesil. Tam se nenehno za oblast spopadejo bodi si Francija, Španija ali Nemško cesarstvo. Italijanske hiše propadajo, politične oblasti ni nobene, strnjene države še vedno ni. Kaj preostane ljudstvo? Zopet samo umetnost, vera in seveda umetnost. To drži skupaj, marsikakšno italijansko republiko ali kneževino. Takrat pridejo veliki skladatelji časa, recimo Antonio Vivaldi, Arcangelo Corelli, ki ima istega mecena kot angleški Handel za primerjavo. Takrat Italija tudi izumi tako imenovano baročno glasbo, kar vpliva kasneje tudi na Bacha, Johana Sebastiana Bacha v Nemčiji. Vsa ta nova pojmovanja glasbe takrat izvirajo iz Italije. In zopet, podobno kot pre renesansa, baročni duh glasbe zajame celotno Evropo, zahvaljujoč Italiji. To je zanimivo. Izgleda, da jim to umetniško področje res kar leži. Vsekakor. No, tudi Napoleona morava omeniti. Ja. Kako je bilo v tem obdobju? Prej sva že omenjala, da se evropske vele sile spopadejo na območju Italije za oblast, bodi si za medsebojno, bodi si za to, kdo bo vladal bogatim italijanskim mestom. Italijansko plemstvo se tukaj tudi zelo razlikuje od evropskega, da omeniva še to. Evropsko plemstvo je nenehno živelo v srednjem veku po gradovih, odmaknjeno malce od svojih podložnikov. V Italiji je to drugače, tam so živeli že znotraj mest, kasneje financirali tudi recimo umetnike, ukvarjali so se tudi s trgovino, plemstvo to ni bilo pod častjo v Italiji. Recimo Medičejci, to je zanimivo. In tudi Napoleon, ko po letu 1800 resnično že ogroža Evropo, v zgodnjem 19. stoletju tudi Italija samo ne zmuzne. Sam Napoleon vidi v Italiji veliko priliko, kar se tiče bogatstva in tudi veliko priliko za mednarodom,
da bi ga podprli njegovo stvar. Ker sam izvira, vemo, iz Korzike, je praktično tudi italijanskega rodu, sam Napoleon Bonaparte. V Italiji na začetku njegove čete naletijo na topel sprejem. Češ, da jih je severno Italijo osvobodil pač avstrijske nad oblasti, recimo Benečija, Benetke so takšen primer. A kasneje, kot se izkaže, francoska okupacija prinese več slabšega kot dobrega. Bolj ko Napoleon okupira Italijo proti jugu, hujši je ta odpor proti francoskemu okupatorju. Predvsem Sicilija, tukaj mora ponovno omeniti znamenito Sicilijo, ki je pa tista, ki francosko oblast najslabše prenaša. Ker od nekdaj so se tujci grdo izživljali, normalni nemški cesarji sicer ne, kot smo omenila. Arabci do neke mere ravno tako ne. Kasneje v srednjem veku, ko pa je Sicilija že dolgo francoska, pa to narod občuti kot nekaj grdega in odbijajočega. In sedaj, ko pride pač okrutni Napoleon, je odpor na Siciliji tako močan, da kot posledica tega, tudi ko se francoske čete omaknejo, tam nastane skupina, ki se imenuje La Mafia. Mafija. Iz česa izvira pač to ime? Eden od francoskih vojakov naj bi posiljeval neko mlado deklico na Siciliji in je pač njena mati pač klicala v obupu moja hči, mia figlia. In tukaj potem Italijani to združijo, da pride beseda mafija kasneje. Francoskega vojaka so seveda Sicilijanci umorili, ba je z obodom čez srce, da so pač deklico rešili, vendar ta, bomo rekli, bratoščina se ohrani tudi po odhodu Francozov in začne ukvarjati s služenjem in s pranjem denarja, bolj ali manj na umazan način. Ima pa svoj kodeks časti, in tudi ta sinonim in ime mafija se ohranja do dan danes. Vemo, da je to huda težava celotne Italije, ne zgolj Sicilije, ker se razširi proti severu na italijanski škoren. To je kot posledica Napoleona, to je zanimivo. Ja, zanimivo, iz česa izhaja, ne? Tako, tudi ime je zanimivo. Takrat je imela nekako bolj pozitivne namene, ne? Tako, na začetku, da bi seveda otok osvobodili, vemo pa, v kaj se je stvar izrodila, žalostno, še dan danes. Kdo pa je Garibaldi? Ja, no s tem, ko je pač Napoleon pregnan iz Italije in ko tudi leta 1815 je odvrnjena grožnja Napoleona za vso Evropo, v Italiji sami še vedno narod ni zadovoljen, ker še vedno ne obstaja združena država. V začetku 19. stoletja je situacija enako huda kot prej, v 17. in 18. stoletju. Predvsem Avstrija na severu si lasti veliko italijanskih posestev, Benečija in tudi recimo Lombardija, Milano. Tam, kjer je največje bogatstvo v Italiji, to želi Avstrija seveda zase. In italijanski narod se dvigne v gibanju, imenovanem Risorgimento, se pravi gibanje za osvoboditev in dokončno združitev Italije v eno samo državo. Voditelj je seveda znameniti Giuseppe Garibaldi. On je tisti, ki v očeh avstrijske vojske, pa tudi v očeh marsikakšnega Italijana, velja za navadnega zločinca, nič več kot za razbojnika. Tisti garibaldisti, ki se bojujejo za njega, so bolj ali manj prostovoljci, to niso nobena državna vojska. Reče se jim tudi rdeče srajčniki, ker nosijo rdeče srajce oziroma uniforme in Garibaldi ima težko nalogo. Podpira ga samo Savojska hiša iz severa Italije, ki bo kasneje sedla na prestol Združene Italije. Tam ima Garibaldi podporo, drugod ga pa ne marajo. Recimo, Garibaldi mora osvojiti vsako italijansko državo posebej, ko gre severa proti jugu. Podobno kot osoraženi Napoleon svoj čas. Oblegati mora tudi Rim. Potem na jugu ga pričaka neapeljska vojska, še bolj na jugu na Siciliji, ker vladajo Bourboni, podobno kot v Neaplju. Tam se garibaldisti spopadajo z državno sicilijansko vojsko in podobno. Tako da na severu mora pa poraziti največjega tujega avstrijskega agresorja. Tako da Garibaldiju ni lahko, vendar pripomore k temu. Na koncu ga podpreta bodoči italijanski kralj, savojski Viktor Emanuel in pa francoski cesar Napoleon III. Takrat podpre italijansko stvar, ker je v vojni proti Avstriji. Tako da leta 1861 po prizadevanju Garibaldija in s francosko pomočjo Italija končno se združi v eno samo državo, ki jo poznamo še dan danes. Vemo pa, Avstrija je takrat seveda poražena,
po hudih bojih, to je Pirova zmaga za Italijo in za Francijo. Vendar je cilj, pač cilju je pa nekako, cilj je dosežen. Uh-huh. Je pa se, gre pa za umetno tvorbo, to, kot vsi vemo, ker pač Sicilija in Lombardija v isti državi, imenovani Italija, to zveni malce nenavadno. Uh-huh. No, po zaslugi Garibaldija. Zgodilo se je skoraj nemogoče v bistvu. Tako, ne? Zgodilo se je nemogoče. Glede na to, koliko različnih narodov je bilo res je, na tem Galibardijev, pač sen, Garibaldijev sen je uresničen. Uh-huh. To no, je to. Potem, ko je Italija združena v kraljevino, je sledila nekako prva svetovna vojna, tako so se takrat dogodki odvijali. Sedaj se zgodi tisto v Italiji po letu 1861, kar so druge evropske države skusile že tekom stoletij. In sicer Španija je bila ena prvih evropskih velesil, še prej Portugalska v 15. stoletju. Na to sta bila seveda tukaj Anglija, Francija, Nizozemska. Italija pa nastane prepozno, šele v drugi polovici 19. stoletja in sama sebe če dalje bolj predstavlja kot velesilo nasproti Evropi in svetu. In se nekako usmerja tudi v afriške kolonije, bolj v sever Afrike. Ampak leta 1914, ko pride do usodne prve svetovne vojne, se Italija z eno leto še ogne vojni do leta 15, pač okliče neutralno državo sama pri sebi. Leta 15 se pa že zaplete v vojno proti Avstro-Ogrski, se pravi proti staremu sovražniku Avstriji. Vendar je to usodna vojna, odpre se Soška fronta, vemo, ki traja od leta 15, glavnina do leta 17 za časa prve vojne in tukaj je tudi slovenski narod zaradi te vojne takrat zelo trpel. Na eni strani avstrijsko-slovensko-mađarske, torej avstro-ogrske čete, na drugi italijanske. In to je najhujši gorski spopad v zgodovini, Soška fronta. Ogromno žrtev tudi. Tako, na obeh straneh. Italijani so imeli seveda srečo, ker imajo mnogo več vojakov kot avstro-ogrska vojska. Tako da na koncu so sicer poraženi na bojišču, a ker je Italija na strani zmagovalcev, po koncu prve vojne dobijo pač tisti del slovenskega ozemlja, ki so si ga zadali. Tako no, jaz imam občutek, da so Italijani v zgodovini res veliko krat imeli srečo. Res je, večkrat srečo, pa tudi, ja, mogoče bi lahko tako rekla, ampak zahvaljujoč njihovi diplomaciji, ker odpove vojska pač pride upoštev njihova diplomacija. In šarm, verjetno. Morda, potem so znani. Za pogajalsko mizo. Ja. Kdo pa je bil Benito Mussolini? Ja, on je eden tistih, ki je že kot navaden vojak sodeloval v prvi svetovni vojni. Čeprav še prej, leta 1903, če se ne motim, so ga v Švici aretirali, ko je bival kot italijanski državljan v Švici, kamor je pobegnil, da se je izognil naboru v italijansko vojsko, to je zanimivo. Kasneje ga Švica vrne Italiji in služi v prvi vojni. V 20-ih letih pa s tem, da je Italija zmagovalka, to Benito Mussolini očitno ni dovolj. Organizira tako imenovano nacionalno fašistično stranko, o tem, kaj je pač fašizem, bi lahko imeli zopet posebno oddajo. Prvi fašisti v Italiji so kot zasebna najemniška vojska kapitalističnih združenj, da kontrirajo komunistom in socialistom, ki jih je takrat veliko v Italiji. Kasneje seveda dobijo na volitvah in od začetka 20-ih let, pa vse do druge vojne, 1943, fašizem vodi Italijo. Benito Mussolini postane premier Italije in kot zaveznik Adolfa Hitlerja doživi poraz za časa druge vojne. Še pred Nemčijo, že leta 1943. Kasneje ga ubije njegov lastni italijanski narod oziroma italijanski partizani. Ga ustrelijo skupaj z njegovo ljubico in truplji obesijo na neki bencinski črpalki. Tako konča veliki voditelj osoraženega fašizma v Italiji. No, sedaj ta kontroverzna figura zelo. Omenil Italijo tudi v drugi svetovni vojni. Res je, ja. To je bila katastrofalna vojna za njih, ker država podobno kot v prvi vojni, tudi na drugo je bila morda še manj pripravljena in imajo močnega zaveznika, sicer nacistično Nemčijo, vendar pa oni niso narod vojakov, tako kot Nemci recimo. In na začetku so imeli nekaj uspeha, ker so pač napadli Abesinijo v Afriki. Kasneje tudi okupirali Albanijo, v Jugoslaviji se jim je pa že malce bolj zataknilo, ni šlo po načrtih, kjer je močan odpor. In na koncu so jih seveda umetno reševali Nemci, vendar se zadeva ni stekla za njih. Vsi vemo, kako je bilo to.
No, če pogledamo Italijo danes, se pravi po letu 1945, se pravi po drugi svetovni vojni. Ja, takrat se je uradno vrnila demokracija zopet, seveda po padcu fašizma in ko je konec druge vojne, vendar Italija, ko so odstranili Mussolini, a še pred letom 45, se zopet postavi na stran zaveznikov. Nekdani Mussolinijev general Pietro Badoglio podpre ameriško oziroma angleško invazijo, tudi na Siciliji, strinja se z invazijo v Normandiji, češ, da bo Italija po koncu vojne na strani zmagovalcev fašizma, kot da nikdar ni bilo. Uh-huh. In to Badoglio vsekakor uspe izpeljati. Koncem 40-ih let je odstavljena še monarhija, ta savojska dinastija, ki jo je nekako ustoličil Garibaldi, ki je bila med drugo vojno samo lutka Mussolinija. Tako od leta 46 dalje imajo republiko še dan danes. Gospodarsko v očeh Evrope in sveta seveda Italija velja za razvito deželo vse do današnjega časa. Vendar, predvsem sever. Predvsem severni del. Je pa seveda celotna Italija in njihovo gospodarstvo je malce zopet na umetni ravni, ker imajo pač podporo drugih pač frakcij ali bomo rekli sren. Uh-huh. Podporo Zahoda, včasih tudi ameriško podporo še zaradi druge vojne. In vsekakor je pa sever od nekdaj bolj razvit kot jug, to pa velja še dan danes. Uh-huh. To je pa res, ja. No, če greva še malo na stereotipe o Italiji. Ja, po drugi vojni, vemo, so imeli nekaj takšnih, še nekaj, bomo rekli, tudi nasilnih gibanj je bilo v 70-ih letih. Uh-huh. Domeniva Šrdeče brigade, ki so ugrabili Alda Mora, premijera italijanskega in ga umorili. Tako da tudi po fašizmu še ni bilo miru. Načeloma je pa nasploh v deželi mir, če odštejemo današnjo mafijo in kriminal. Uh-huh. To je tisto, kar je pač po drugi vojni omembe uredno. No, kar se tiče pa stereotipov, kaj bi tukaj lahko povedala? Vsekakor hrana, dobra hrana. Znani so po dobri hrani. Tako, sladoled in testenine sva že omenjala. Mora omeniti še pico in pa napolitanke kot sladico. Uh-huh. Ker oboje, to pa je zrastno na njihovem zeljniku, to ni z Kitajskega. To pa izvira seveda iz Neaplja, iz tega južnega dela, po katerem se napolitanke tudi imenujejo. Napoline, recimo. Znana je Italija seveda po umetnosti. To smo mislim, da gledalci že nekako dojeli. Predvsem po glasbeni, po 20. stoletju, predvsem iz mojega vidika po bogati filmski umetnosti. Velika imena, Roberto Rossellini, Sergio Leone, Michelangelo Antonioni, Luchino Visconti, to so odlični režiserji italijanskega obdobja zadnjih 50-ih let. Uh-huh. No, potem mogoče tudi po tem, da so predvsej divji šoferi. Tako. Vemo, kako je pač v prometu pri njih zelo pestro in vroče. Ni ravno prijetno, pa je tam z avtom voziti. Predvsem na jugu Italije je stvar zopet še malce bolj divja. Znani so tudi po lepih ženskah, tudi mimo mislim, tega. Mislim, da lepe ženske vedno omenjava. Skoraj pri vsaki državi. Pri tisti državi, kjer dejansko so, da se razumemo. Ja, pa tudi. Se mi zdi, da so precej tako vitki ljudje. Ne vem, zgleda, da se zdravo prehranjujejo tako hrana vsekakor vpliva pri njih. Ne samo, da je okusna, ampak očitno tudi ni tako škodljiva in redilna kot nekje drugot v svetu. Uh-huh. Za primerjavo z Združenimi državami Amerike, ki sploh ne moremo primerjati z Italijo. Uh-huh. To je zanimivo. No, če greva mogoče še na jug Italije, mislim, da je tam imajo velik problem tudi z odpadki. Res je. Včasih res sploh je. Ne bi rekel, da ja, si sploh ja. Evropski uniji, kaj ti tam se mi zdi odpadke, ker mečejo vse na isti poznam put poročevanju, nič res ne vedo. Tako res, da je, res je. Nekaj ljudi poznam, ki so bili kot turisti na Siciliji, med drugim tudi tebe, ki si videla na lastni koži, kako seveda izgleda. Ja, v restauraciji je v bistvu ženska vse skupaj prd zložila takole v eno culo in se skupaj vrgla v smetnak. Niso ravno ekološko osveščeni tam, da bi ločevali. Ja, ne ravno. Slišim pa od določenih prijateljev, ki so potovali pa na jug Italije, na Celini, da je stvar morda še bolj pereča kot na Siciliji. Uh-huh. Sploh na Apel, ki slovi kot eno najbolj umazanih in onesnaženih mest v Evropi, skupaj z Atenami, z grško prestolnico, da je tam pa je situacija še hujša kot na Siciliji. Uh-huh. Takšne govorice gredo okrog. Uh-huh. Tako da so kar težave z odpadki na jugu, to je res. So pa precej prijazni in odprti.
Res je. Ne znajo pa tujih jezikov, bi rekel. Ja, podobno kot v Franciji, se tukaj tudi v Italiji srečamo, pač s tem, ko priznavajo bolj ali manj samo svojo kulturo in jezik. In tudi tiste, ki znajo angleško, se morda potrudijo, vendar je rezultat bolj boren. In res je, ja. Zdaj, niso ravno jezikoslovci, ampak so pa zato toliko bolj nadarjeni za umetnost in kulinariko, kar jim štejemo dobro. Seveda. Tako. No dobro, jaz mislim, da sva kar nekaj povedala. Na koncu še malo bolj takih sproščenih stvari. Tako. Hvala, Goran, za še eno zanimivo temo. Hvala seveda za vabilo. Vabljen tudi prihodnič, ko bo spet kaj zanimivega zapovedati. Super, hvala. Vam, drage gledalke in gledalci, pa seveda hvala za pozornost in nasvidenje.